Predstavitev vozila Volkswagen ID4, letnik 2021, 84 tisoč prevoženimi kilometri. Vzmetni blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno vzmetni blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila je odlično ohranjeno, nepoškodovano. Spredaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, kot tudi spredaj desno, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče spredaj desno, v odličnem stanju. Na vozilu so nameščene popolnoma nove pneumatike, letnika 2024. Še 7,4 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v odličnem stanju. Pneumatika in letnik 2024. Še 7,9 mm profila. Zadnji odbijač, tudi odlično ohranjen, nepoškodovan. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, prav tako v odličnem stanju. Pneumatika in letnik 2024. Še 7,8 mm profila. Tudi prak na levi strani je odlično ohranjen, brez poškodb. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, v odličnem stanju. Pneumatika je prav tako letnik 2024. Še 7,4 mm profila.